Za konec pa bi rekel to, kar je rekel Janez Pavel II. Na začetku svojega pontifikata. Ne bojte se Kristusa. Ne? Jezus Kristus ni ropar, ni tat vaše duše, ni tisti, ki bi imel svobodo, je tisti, ki jo daje. Čeprav na prvi pogled, pa ob današnjem svetu se nam zdi, če bom pa veren, pa več ne smo od tega, pa onega, ne, se gleda tako z nekim strahom proti Jezusu Kristusu. Ne. Ampak povem vam, Jezus Kristus je svoboda in to svobodo daje vsakemu, ki se mu približa.